Naslednja je Melita Kordež-Demšar. Je diplomirana socialna pedagoginja. Magisterij je opravila iz področja antropologije, študijem pedagogike Montessori pa je začela leta 2001 v Združenih državah Amerike in nadaljevala v Parizu. Bila je ravnateljica Angelinega vrtca, ki so ga ustanovile Uršulinke. To je bil prvi vrtec, ki je delal v celoti v praksi po pristopu Montessori in je sprožil tudi razmah pedagogike Montessori v Sloveniji. Po rojstvu prvega otroka je ostala doma, nato pa ustanovila Montessori inštitut, v katerem je danes dnevno okrog 120 otrok. V vrtcih in osnovni šoli s pomočjo tujih predavateljev organizira izobraževanja za vzgojitelje in učitelje Montessori v Sloveniji. Z možem imata 3 otroke v starosti 9, 7 in 5. So vsi otroci vzgajani v Montessori pedagogiki, gospa Demšar? Dober večer. Jaz imam nekaj tehničnih pripomočkov in že so težave. Tako, moji 3 otroci, če so vzgajani v pedagogiki Montessori, odgovor je lahko pritrdilen ali ne. Res je, da sem začela delati na področju pedagogike Montessori, še preden sem bila poročena, in kasneje so bili prav moji otroci tisto gonilo, tista motivacija, da sem to znanje poglabljala in se izobraževala še naprej. Tako da danes sama razumem, kot da so ti otroci, ki so v naši ustanovi, moja razširjena družina in so na nek način tudi moji otroci, čeprav so moji lastni samo 3. Danes bom govorila o tem, kakšen bo svet jutri in kako vzgajati danes, predvsem z vidika pedagogike Montessori, z očmi Marije Montessori in vseh, ki delamo zdaj na tem področju. V Sloveniji je trenutno 8 vrtcev, ki so priznani s strani države, v njih je 450 otrok in 1 osnovna šola, v kateri je 50 otrok. Toliko za orientacijo tistim, ki se morda s tem pristopom še niste srečali. Marija Montessori je rekla, da so otroci upanje človeštva in to je moje izhodišče današnje predstavitve, kako gleda pedagogika Montessori na otroka in na vzgojo. Otrok, ki ga dobimo, je res veliko darilo. Ima mnogo več potencialov, ki jih bo kadarkoli v življenju uspel uporabiti. Vidimo številko 100 bilijonov nevronov. Nepredstavljivo veliko število nevronov ima v svojih možganih in od okolja, od odnosov, od izkušenj, ki jih bo imel, bo odvisno, koliko od teh nevronov se bo povezalo, kolikšen del možganov bo potem otrok uporabljal. Zelo dobro danes poskrbimo za vse fizične, delno tudi duševne potrebe otroka, še najmanj za duhovni razvoj. Kako zdaj tega otroka, ki ga dobimo kar 3. dan v porodnišnici in nesite ga domov, vzgajati, v katero smer in na kakšen način? Na to še ni enotnega odgovora v tem človeštvu. Kaj pa pravimo v pedagogiki Montessori? Da je otrok drugačen kot odrasli in da moramo to upoštevati, ko mu želimo pomagati na poti v življenje. Vsak otrok namreč čuti, kaj je dobro za njega in v katero smer mora hoditi. To nam pokažejo že zelo zgodaj. Že kot dojenčki, še posebej potem, ko pa začnejo tudi fizično hoditi. Zelo izrazito je tudi obdobje trme, ko nam je jasno, da že se njihova osebnost izgrajuje in da zelo dobro vedo, kam morajo iti. Spontano iščejo načine, kako bi to dosegli. Recimo, odpravljamo se k maši, obujemo lepe čeveljčke, se obrnemo okrog, otrok čevlje že sezuje. Kaj se zgodi? Nam je jasno, če enkrat obujemo čevlje, si želimo, da so čevlji na nogah, ker čevlji so zato, da nekam odidemo. Otrok ima druge interese. Otrok želi obuvati in sezuvati čevlje, zato ker to potrebuje za svoj razvoj, želi se naučiti, želi odkriti to.
Ali pa recimo, drugi primer, to je fotografije od nedelje mojih 2 otrok, 5 in 7 let starih. Pripravljamo kosilo, peremo solato in je tisti kup oprane solate za narezati, vsakemu dam pol in reče sin, zakaj si meni dala tako malo, jaz rabim več. Pa reče črka, pa saj imaš dovolj, jaz imam tudi toliko. In se prepirala, kdo bo imel več solate. Če bi midva z možem bila tukaj v tej situaciji, pa mož reče, da mi je več solate, rabim več solate za narezati, rekla, hvala Bogu. Imej več solate, imam je še drugega dela dovolj. Otrok ne gleda na te dejavnosti kot na delo, kot na neko mukotrpno stvar, ampak potrebuje te dejavnosti, da izgrajuje samega sebe. Človek, ko odraste, je bolj usmerjen k cilju, produktivnosti, medtem ko otrok je bolj usmerjen k procesu, ki se dogaja. Kako to poteka v naših ustanovah vsak dan? Otroci imajo na odprtih policah različne igrače, med katerimi lahko izbirajo. Vsako jutro, ko pride otrok v vrtec od 11. meseca naprej, si lahko izbere karkoli želi, karkoli je na policah, vse je zanj pripravljeno. Tako se vsak dan toliko ur sooča s vprašanjem, kaj si želim. Kaj želim danes izbrati in koliko časa bom to delal. To je dobra vaja poslušanja sebe, ugotavljanja, kaj je tisto v meni, kar me res žene, kaj želim zaradi sebe in kaj želim zato, ker delajo drugi. Nekateri otroci imajo tudi večje težave s tem, da se odločijo za eno stvar kot drugi. Vemo pa, da bodo naši otroci v prihodnosti to zelo potrebovali. Stvari, ki jih bodo imeli na izbiro, bo mnogo. In bodo morali znati poslušati sebe, kaj si želijo in se potem tudi za nekaj odločiti. V življenju je potrebno sprejeti odločitve, če tudi včasih ugotovi, da stvar, ki si jo je izbral, da je prezahtevna in da jo po 2 poskusih mora položiti nazaj, ker morda še ni dovolj star. Na policah so namreč stvari za otroke različnih starosti, recimo v sobi tukaj 3 do 6 za otroke, ki so stari 3 leta in 6 let. Ker vemo, da otroci so zelo raznoliki in ne moramo vseh otrok hkrati učiti istih stvari, se pravi, lahko da je nekdo, če je star 4 leta, finomotorično zelo spreten, mogoče pa na jezikovnem področju na ravni 3-letnika in obratno. Potem v povezavi z izbiro pridemo tudi do svobode. Pa bi vam to misel prebrala. Vse svoje življenje sem se zavzemala za svobodo izbire, za svobodo samostojnost mišljenja in za človeško dostojanstvo. Sem pa mnenja, da res prave svobode ne moremo dati nekomu, tega ne moremo dati nekomu, niti je ta ne more osvojiti, pridobiti. Pravo svobodo lahko vsak le sam zgradi v sebi kot del osebnosti in je zato tudi ne more izgubiti. To ni moja misel, ampak je misel Marije Montessori, ki jo je napisala leta 1951. In je zaključila tisto poglavje s tem. Dokler bo vzgoja in izobraževanje temeljila na prisili, pa bo ostalo tako. Človeštvo bo še naprej sestavljeno iz mnogih ljudi, ki o svobodi govorijo, a iz malo svobodnih ljudi. Želimo si, da bi otroci, ko odrastejo, imeli ta občutek svobode. Prva stvar, ko sem v Ameriko šla študirati Montessori in smo se še odločili, ali bi to bil pristop, ki bi ga imeli tukaj pri sestrah v šolinkah, je bil ta občutek velike svobode, ki jo imajo otroci v teh oddelkih. Pa ne svobode kar tako, da lahko delajo kar jim pade na pamet, ampak občutek, da so cenjeni, da se upošteva njihovo človeško dostojanstvo. Niso samo pomanjšani odrasli, ampak so celovita bitja. Zato je svoboda zmeraj tudi tista, ki ima okvir. Ima meje in tukaj so zelo jasne meje. Meje spoštovanja drugega in meje spoštovanja okolja. Moja svoboda se tukaj zaključi in takrat otroka preusmerimo, mu pomagamo razumeti, zakaj neka dejavnost ni sprejemljiva. Lahko pa otrok izkuša svojo svobodo zmeraj na 3 načine. Lahko si izbere čas, koliko časa bo nekaj delal, kdaj bo nekaj delal, lahko si izbere način, obliko dela in pa s kom bo delal. Recimo, če v šoli naredim predstavitev rastlin
kaj potrebuje rastlina za življenje. Potem, ko to otroku predstavim, ima otrok možnost izbire, ali bo to vajo delal danes, jutri ali naslednji teden, ali bo to vajo delal še s kom drugim ali sam in na kak način bo delal. Ali bo o tem nekaj napisal, ali bo naredil plakat, ali bo narisal to zgodbo. Zdaj jaz samo ne vem, kje sem pustila uro, da ne bom... Aha, evo, tukaj je ura. Predolga. Želimo si, da bi se otrok naučil samostojno razmišljati in ravnati. Da otrok vključi svoje možgane, ko dela te stvari. In recimo, ena izmed stvari, ki jo tudi želimo dati otrokom na pot, da bodo v življenju se bolje znašli, je koncentracija. Karkoli bodo delali, karkoli bodo počeli v življenju, bodo potrebovali zbranost. Brez zbranosti ne bodo dokončali stvari, ki si jih bodo zadali in ne bodo zadovoljni. Zato je to temelj, ki ga moramo odrasli upoštevati, ko delamo z otroki, in moja profesorica je rekla, da čim je videla asistentko v vrtcu, ki je 3-krat zmotila otroka pri koncentraciji, jo je odpustila. Zakaj? Vsi recimo poznamo situacijo, otroci se radi igrajo s peskom, ne? Na morju, v peskovniku, vsi otroci tega sveta delajo to. Z enega kupa na drugi kup luknjo delajo, potem delajo potičke, neumorno. In pri tem imajo en takšen miren izraz, so zbrani, osredotočeni na svoje roke. Vprašanje, ki si ga je Marija Montessori postavila, je bilo, kaj se dogaja v otroku? Zakaj to delajo? Na videz nesmiselno delo. Premikajo pesek sem in tja. Kaj se dogaja? Danes vemo, ko so nevroznanosti bolj razvite, kaj se dogaja v otrokovih možganih. Otroci so v stanju globoke koncentracije in kadar pride do tega stanja globoke koncentracije, se vzpostavljajo vezi med nevroni v možganih. To stanje je zelo podobno REM spanju, ko se tudi dogajajo te povezave v možganih. Tako da, če nekoga nenehoma motimo v koncentraciji, prekinjamo te začetne povezave in to je stanje, rečemo, kot nočna mora, a ne? Da nas nekdo vedno znova zbuja iz tega stanja, ko se otrok koncentrira na določeno stvar. Tako da v naših oddelkih je tako, da skrbimo za to, ko si otrok izbere neko delo, da ga lahko dela v svojem ritmu, toliko časa, kot želi, ponavlja. Veseli smo, ko ponavlja, ker če ponavlja neko stvar, recimo majhen otrok tukaj lupi krompir, vidite, koncentracija, ne? Kuhan krompir. Ona je oboževala tudi lupanje čebule. Je tudi moj oče bil zelo zadovoljen z pedagogiko Montessori. Je rekel, ni tako slaba tvoja pedagogika Montessori. Sem jo opazil in sem dal kilo čebule in je bila čist pridna. Zelo rada je lupla stvari. Zakaj? Ker mora prijeti, ne? Točno je to, kar otrok potrebuje v tistem obdobju, vajo pincetnega prijema, s katerim olupi stvari. In če znamo otroka gledati, potem nam bo povedal, zakaj to potrebuje. Kaj potrebuje. In tudi protestiral bo, če ga bomo od tega odpeljali proč, kar v tistem času potrebuje. Tako da otroci se znajo izraziti, samo z naše strani je potrebno opazovanje, da vemo, kaj je v kakšnem obdobju potrebno. S koncentracijo je povezana tudi tišina. Danes je tišina že kar dobrina, ker jo redko srečujemo. Pri nas že v vrtcih otroke dnevno soočimo s tišino. Imamo tako imenovano igro tišine, kjer se otroci vsak dan nekaj sekund, nekaj minut v tišini poskušajo nadzorovati svoje telo, odvisno od starosti. Si predstavljate, da je 1,5 leta star otrok malo drugačen kot 5-letni otrok v tej igri. Želimo si, da bi tišina bila prostor, ki bi jim bil domač in prijeten. Da bi se radi k njemu vračali, ker če ni tišine, potem se ne zgodijo stvari v otroku, ne pride do premisleka, se ne poveže s samim seboj, tudi ne pride do novih odkritij in do nove ustvarjalnosti.
želimo si, da bi otrok se tako povezal s samim seboj in tudi z Bogom. Potrebovali bodo še mnogo stvari, ampak tudi jaz ne bom veliko govorila. Občutek za red, samostojnost si želimo, da pridobijo, samoiniciativnost, sposobnost sprejemati odločitve, delavnost. Pri nas pravimo, da otroci se ne igrajo, ampak delajo. Marija Montessori je eksplicitno izbrala to novo besedo, da bi poudarila enakovrednost dela odraslega in dela otroka. Za otroka, če sestavlja sestavljanko, je enako pomembno delo, kakor pa za odraslega, če piše članek ali pa kakšno drugo dejavnost, če opravlja. Zato, da bi res bili pozorni na to, da otroci opravljajo zelo veliko delo, ki ni navzven vidno, delo, ki ga opravljajo, pa izgrajujejo samega sebe, svojo osebnost. Še ena izmed značilnosti v našem pristopu je ta, s katero jih pripravljamo na življenje, da so zmeraj v starostno mešanih skupinah. Preden sem začela študirati pedagogiko Montessori, sem zelo bila dejavna pri skavtih, sem skrbela za izobraževanje voditeljev in tukaj me je tudi kar srce zaigralo, ko sem videla, da je to nujna komponenta. Brez tega, da so otroci mešanih starosti skupaj v isti skupini, ni pedagogike Montessori. Se pravi, otroci do 3. leta, otroci od 3. do 6. so skupaj, v šoli od 6. leta do 9. leta so v istem razredu, od 9. leta do 12. so skupaj in od 12. do 15. Zakaj je to pomembno? V življenju je tudi tako, da smo raznoliki ljudje skupaj. Zelo podobno je to situaciji v družini. V primeru v vrtcu ali pa v šoli, recimo, ko si star 3 leta, prideš kot najmlajši. Ti v garderobi pomagajo malo čevlje zavezati, če se ti kaj razsipa, takoj 5-letnik priskoči na pomoč in ti pomaga pomesti. Izkusiš to, da potrebuješ pomoč in da včasih tudi moraš prositi za pomoč. Kot 4-letnik, recimo, ali pa kot 7-letnik si aktiven, samozavesten, delaš, veš, kje se kaj najde. In ko si 3. leto v enem takem oddelku, si tisti, ki pa si mentor in pomagaš ostalim. To je zadnji cikel učenja. Ko jaz znam nekomu nekaj razložiti, potem v resnici stvar poznam. Recimo, kasneje v življenju se to ponovi. Ko prideš v novo službo, si tisti začetni in moraš znati prositi za pomoč. Potem si v enem obdobju aktiven, zelo dejaven, in sledi pa obdobje, ko postaješ mentor in predajaš znanje naprej. In verjetno se bodo v prihodnosti službe pogosteje menjavale, kakor se sedaj, se bo ta cikel ponovno vzpostavil, ko začneš z novo službo. Tako tukaj vidimo deklico, ki pomaga odpreti drugemu otroku. In ti starejši so zmeraj velik zgled mlajšim otrokom v skupini. Hkrati je še ena dobra stvar. Če je nekdo rojen recimo novembra in potem gre v šolo, je tam med mlajšimi v razredu in je med mlajšimi naslednje leto, celo osnovno šolo in celo srednjo šolo je v generaciji med najmlajšimi. V tem primeru, ko se otroci vsako leto najstarejši odidejo, mlajši pridejo zraven, si pa eno leto med mlajšimi, eno leto med starejšimi. Prav tako glede na to, kakšno vlogo imaš v družini, če si najstarejši otrok ali najmlajši, tukaj izkusiš vse vloge, da si najmlajši in da si najstarejši. Na ta način se otroci učijo sodelovanja in Marija Montessori pravi temu prava socialna vzgoja. Socialna vzgoja se ne dogaja takrat, ko se gremo neke simulacije in igrice, kako si bomo pomagali, ampak takrat, kadar otrok močno čuti in je hvaležen ali pa vesel, ko mu je nekdo nekaj pomagal ali pa ko je pomagal drugemu. Marija Montessori pravi, vsi otroci se želijo učiti, tako so radovedni in pomembno je, da bi to svojo lastnost ohranili vse življenje. Ker odrasla oseba, ki se ne želi več učiti, stagnira, postaja zagrenjena, sama sebi odveč. Veselje do učenja se pa lahko hitro pokvari. Tako da to je kot en biser, ki ga moramo negovati, da bodo otroci pripravljeni delati na sebi in se učiti.
otrok pravi, lahko mi mirno verjameš, da se želim učiti, ampak ne kar nekaj, kar si ti pravkar zamislil zame, da je pomembno zame. Torej, kaj si želimo za naše otroke je, da bi imeli srečno otroštvo in se dobro pripravili na prihodnost. Kaj to pomeni se dobro pripraviti na prihodnost, je pa težko reči, ker ne vemo, kaj bo čez 20 let. Gotovo bodo spremembe na tehnološki ravni, tehnični napredek bo mnogo višji kot pa na duševni ali pa na duhovni ravni. Zato so te lastnosti, ki sem jih zdaj naštevala, tiste, ki verjamem, da bodo otroku pomagale, da bo odkril in izpolnil svoje poslanstvo. To je največ, kar si lahko želimo za otroke, da bodo vedeli, kdo so, da bodo samostojni in da se bodo zavzeli za tisto, kar mislijo, da je prav. In kot zaključek naj povem te misli Marije Montessori. Pomembno je, da se otrok pozna, da mi poznamo otroka, da se otrok pozna tako dobro, da preizkuša svoje spretnosti, da bo vedel, kdo je in da bo si zgradil realno samoopodobo. Da ne bo to napihnjen balon, ki bo v prvem nesrečnem poskusu se razpočil, da se bo odločal za izzive. Če otroku že od majhnega omogočamo samostojnost in ne prezremo teh poskusov, kot sem prej rekla, če recimo želi narezati solato ali želi naliti sok iz tetrapaka, potem se bo odločal za nove izzive in sprejemal nove odgovornosti. Vsi vemo, da nam nove odgovornosti pomenijo tako veliki izziv, da smo tudi v resnici velikokrat potem bolj odgovorni. Recimo, odrasli, ko dobimo otroka, ko postanemo starši, se naše odgovornosti zelo razširijo, ali ko v službi dobimo nov projekt. Če ima otrok možnost, da je samostojen, potem prihaja tudi do tega, da dobiva zaupanje vase. Z izkušnjami dobiva zaupanje vase. Če bom jaz zmeraj namesto njega nalivala sok, ne bo imel izkušnje. Lahko da ne bo nič polito, ampak otrok ne bo imel izkušnje. Jaz ne morem izkušenj nabirati namesto otroka. Več kot bo imel izkušenj, večje samozaupanje bo, boljša bo samopodoba. In kdor ima zdravo samopodobo in zaupa vase, ta je pripravljen pomagati tudi drugim. Če jaz ne vem, ali bom to zmogel ali ne bom zmogel, potem si tudi ne upam drugemu pomagati, drugemu naliti. Recimo majhen otrok, ko pridejo gosti, se ne bo upal tete naliti čaja, če še sam sebe nikoli pri mizi ne sme naliti čaja. Ali pa nekdo v šoli, recimo kot 3. razred, se prvi muči s tem, da bi naredil topokotni raznostranični trikotnik. Če 3. razred ni prepričan to, kako to zgleda, se ne bo upal pristopiti in pomagati. Zato moramo imeti najprej izgraditi otroka in potem bo pripravljen pomagati. In prispevati, da bo svet okrog njega bolj srečen. Končni cilj pedagogike Montessori je namreč mir na svetu, da bi na svetu bil večji mir. In vsak od nas lahko prispeva k temu. Vsak od nas da ta pozitivni doprinos. Če smo nevtralni, če kar se nekam zabubimo in skrbimo sami zase, to je negativni doprinos k svetu. Nevtralnega namreč ni. Če skrbim samo zase, od tega sveta jemljem. In to je negativno. Tako da za otroka, bolj kot je uspešen vseh teh majhnih korakih, konkretnih, ki sem jih naštela, večja je verjetnost, da bo dal svetu svoj pozitivni prispevek. In mislim, da je res vsake generaciji dana priložnost, da bo svet spremenila na bolje. In otroci so tisti, ki imajo to možnost. Mi smo res, tako kot je pater Gažan rekel, da smo obremenjeni vsem, kar se nam je zgodilo. In če želimo, da bodo otroci to možnost imeli, se moramo tudi mi odrasli začeti spreminjati. In dati otrokom priložnost, da nam povedo, v katero smer se naj razvijajo. Torej, nimamo dokončnega odgovora, tudi mi ne, kako bomo dosegli to, da bo na svetu boljše. Vendar zame je bil daleč najboljši odgovor, ki sem ga našla v pedagogiki Montessori. Tako da.